so bili moji starši učitelji na vasi v Bistrici ob Sotli. Takrat se je reklo Svet Peter pod Svetimi gorami in oba sta bila učitelja. In imeli, ker pa takrat, če sta bila mož in žena učitelja, sta morala imeti služkinjo. To ni bilo kar tako. In smo imeli Tilko. In ona je delala v naši hiši red. Ona je kaznovala, ona je ukazovala, ampak smo se dobro razumeli. Seveda, bili smo pa, moram pa še to povedati, zakaj smo se dobro razumeli. Stanovali smo v učiteljskem stanovanju, ker tako je bilo v starih časih, blizu Faroža, čeprav moji starši niso bili ne vem kako pobožni, ampak imeli so velik vrt. In naša Tilka je hodila na tisti vrt pomagati, zato da smo še mi dobili zelenjavo in smo mi dve sestro, lepo s Tilko na vrt, ti na tej strani, ti na tej strani, pa bomo tole gredo opleli. In smo lepo, in na ta način sem jaz dobila to ljubezen do vrta in ga imam še zdaj na barju. To lepo obdobje, veste, biti na vasi učiteljski otrok je lepo. Takrat je bil učitelj cenjena, spoštovana oseba. Ampak kaj se pa dveh stvari se pa še posebej spomnim. Konec šolskega leta smo se vsi slikali pred šolo. In ko sem zdaj po tolikih letih tiste fotografije gledala, sem prvič zagledala, da niti en otrok nima čevljev. Vse je boso, pa je bil šolski okoliš do 3,5 km velik in so vse otroci hodili bosi. Hočem to povedati, da je bilo to zelo revno okolje. In naša mami, ki je učila vedno 1. razred, je hotela, da vsi pišemo, ne? In je vedno v trgovini kupila papir, ki je bil za zavijati kruh, ga je narezala, pa smo pa vsi pri mizi sedeli, ata, sestra, jaz, pa mama, pa Tilka, vsi smo imeli ravnilo, pa svinčnik, mama je vse lepo narezala in smo črte delali, veste, takrat smo imeli drugačne zvezke, takrat je bilo ozko, široko, te črtice. In potem so mi to doma vse ščrtali, mama je z nitko zašila, da tisti otroci, ki niso imeli denarja, da bi si lahko zvezke kupili, so dobili ta zvezek. In za 2 taka zvezka so prinesli k nam en jajček. Spet vam hočem povedati, ne, da je takrat učitelj ni bil sam poučevalec, ampak je bil tudi tako socialno čutet, pa to niso bili samo moji starši taki, tudi drugi. Zdaj pa, kar se pa še dobro spomnim, kaj smo se igrali v tistih časih, to je bilo še pred 2. svetovno vojno. Moj oče je bil rezervni oficir in te rezervni oficiri so nekako morali hoditi, jaz le ne vem natančno, na neke tečaje ali kam. In enkrat je prinesel sestri in meni punčki, vsak je eno punčko. Ampak je rekel, dam vam jih, to je majorka, to je pa oficirka. In moja je bila majorka, ker sem bila starejša, sestrina je bila pa oficirka. Je rekel, če vse boste tako imenovali, pol jih imate. In smo imeli vojsko v hiši, ne. Majorka pa oficirka, ja. Potem, kaj smo se pa igrale punčke? Tako blizu naše hiše so bili svinjaki. Od enih naših sosedov. In to so bili tako, ne, za vsak svinjakec je bil za 1 ali za 2 svinji in v tem velikem svinjaku je bil en svinjak prazen. In tista mama od te moje Vide je bila moja velika prijateljica, je dovolila, da si tam not naredimo stanovanje. In smo pol vse same počistile, poribale, iz takih kartonastih škatel smo naredili pohištvo in smo tam dol noter čepeli. Zakaj pa jaz nisem kadilc? Bomo to povedala. S to mojo Vido smo se enkrat zmenile, da bomo kadile. Ampak kaj? Srabot in to daleč dol, pod vasjo je bilo pokopališče in tam je bil ena velika ograja. In jaz sem doma ukradla ali pa vzela žigalce, ona je pa vzela škarje in smo si narezali iz srebota cigarete. In smo kadile. Ko mi smo do doma prišle. 3 dni sem bila bolana. Moja mama je takoj pogruntala, v čem je vic
in ni nič naredila za olajšanje bolečine. To je šele po dolgem času povedala, da je rekla, to je najboljša obramba, da ne boste kadilke. In res nobena ni.